bilo, kako se to imenuje, pustni zaglavar na MOP-u vseh tistih prav dokumentacijo. Potrebno se dati podati neka pojasnila, ki piše, da so po zagotovilu izvajalcev že podpisani, ampak še enkrat jih bojo izpostavili. In bilo rečeno, da tam je dovoljenje, zato bomo to predstavljali, ker mora biti še pravnomočno. Jaz sem zapisnik bral, na ti zapisnik tudi lahko pokažem, tako da ti so pa piše not, ni nič posebnega. Okay. Monika ne bi danes popustila 15 delavcev, 15 bi na novo zaposlila, kar pomeni, da ima neke likvidnostne težave. Pa mene zanima, kaj to pomeni za mesto, kaj ima za mesto, ker še plan B, če se karkoli pride, ne vem, do stečaja, oziroma da ne pride ta projekt, ne bojo ga delali, ali bo spet neka gradbena jama ostala v Ljubljani. Še vedno ni gradbene jame, ne, če rečem, tam na tem področju je, bo nastalo parkirišče. Monika je svoj program, to je že tudi napovedala, redefinirala, da bo šlo v fazno izgradnjo in zato v bistvu ne, po mojem oceni, ker ne vem, da bi jih odpuščala pa nov zaposlovala, svoj kadr zmanjšala. Za nas je izjemno pomembno, da smo mi pripravljeni, da na eni sej v napomnat že spremno dokončni OBPN za Monika za izgradnjo. Se pravi, da omogočimo tisto gradnjo in tiste garaže niso. Torej, tako so postavljene, da ne bo več na poto eventualni podzemni železnici. Sicer je pa pogodba med Demoniko in Slovenskimi železnicami, tam se morate obrniti na tisto stvar, to, ko sprašujete, imajo neka varovanja. Naša zadeva je pa samo v principu, da dobimo komunalno infrastrukturo in da izvedemo po programu opremljanja. V ponedeljek se obravnava osnutek zorejne vrtičnice v Ljubljani. Ta osnutek je dobil kar nekaj pripomb v prehodni fazi v četirih skupnostih in zdaj čakamo tudi mesta svetnika, da podal svoje pripombe. Potem bo šel spredaj usvojen in nekako na pomlad bomo mi imeli pravilnik, na podlagi katerega se lahko in odlok podajo posadne vrtički. V prostorskem planu, katerega sprejem, ko mi bo tudi razumeti v aprilu mesecu, so predeljeni vsi vrtički, ki jih lahko tudi danes vidite v osnutku, vse lokacije. Ne vem, ali bo vse sprejeti, odvisno, kakšen plan bo sprejeti. Vendar za tiste lokacije, ne, ki smo prepričani, da ni nobene druge možnosti, kot vrtiček bomo šli na podlagi odloka že prej oddanje vrtičko na zemlji, ki je naša. Tista zemlja, tista zemljišče, ki je v lasti države ali pa zasebniku, se bomo mogli sami dogovoriti. Vrtiček ima predpisano velikost, in vrtiček ima predpisan objekt na tej lokaciji, ki jo moj sami postaviti. Verjetno se bo zgodilo, da bomo vzočni mi postavili, da se vidi, da ne bo teh razlik, potem bomo pa prepustili, da sami se to dobijo in sami to naredijo, ampak po tem vzorcu. Kje bomo rušili? Rušili bomo vse lokacije, tam, kjer niso dovoljene. Ta trenutek je na vrsti zaključevanja in tudi tisti, ki ste bili na srečanju z ministrom Erjavcem, ste slišali, da rušimo na dnevno rušenje lokacije, torej objektov, vikendov za Savo, če noče. In naslednja, ki vidi na vrsto, je Rakove Jelš. In jaz odmerno povem, da v teh vrtičkih ne, ljudje bivajo. Če se pirate za izjutri mim, a pa zvečer boste videli dim iz dimnikov. Lahko samo še dodatno vprašanje. Rekli ste, da tam, kjer boste ugotovili zalit, možno dujejo kot vrtiček. Kaj to točno pomeni? Stroka ve, da so določene lokacije, ki lahko samo temu namenu namenijo. So lokacije, ki smo jih mi predvideli za vrtiček, pa lastniki zemljišč utemeljeno ali pa mu utemeljeno predlagajo in zahtevajo, da se tam spremu zazemljimo. Tista zadeva je, dokaj ne bo sprejeto na sej mestnega sveta, ne moramo trditi, da bo vrtiček. Lahko da bo prišlo tudi spremembe. Mi smo ta plan tako predelali in obdelali skozi vse te pozive. Torej, sprejem plana v Ljubljani poteka po principu nadstandarda. Glede vključevanja vseh civilizacij, vseh občanov in obveščanja. Sedaj smo v fazi, da smo zaključili razgovore z vsemi podjetji,
javnih, ki upravljajo javne interese, pravi podjetja, ki so v lasti mestne občine Ljubljana in tista, ki na tem področju upravljajo svojo infrastrukturo dejavnost, kot Elektro Ljubljana kot primer. Ta plan, kot ste slišali, ne, se dobiva zdaj štiri predstavnike, predstavnike štirih ministrstv. Kultura, MOP, kultura, kmetijstvo in promet. In te štirje bojo še skozi ključne točke programa, na to se prične postopek javne razgranitve. V javne razgranitve ponovno ima vsak veliko, da odpre kako vprašanje. Tako da, zato pravim, ne, težko je zdaj opredeliti, kje se bodo nahajali.